po vrsti, draga publika, se danes na Viru predstavite smiči Dinojo in krajo, da se veselimo, nadaljuje svojo pot v smeri športnega parka. Tako zanimljivo. Viru, že danes, tudi oni nadaljujejo, tako kot boste vi nekoliko kasnili. Maska nadaljuje svojo več kot 2 km dolgo pot. Pomladanske rožice seveda nadaljujejo svojo pot. Nadaljujejo svojo pot, spoštovana gospoda, zdravljivce prihajajo tele, ki jih živijo v Ribnico, niso prišli po zdravljivni, da mi bi pravda kot tukaj. Kvalificirano na svetovno prvenstvo, zapisano pretepeh iz Ludvik, Zazvedu, Žalmin, Varkov. Tako da na novici pozdrav zvira. Thank you.
Записали у часописи.